V knjižnici Ivana Potrča Ptuj je pred dnevi potekal literarni večer, na katerem je bila javnosti predstavljena izbrana poezija Viktorja Kneza z naslovom Duša poje. S tokratnim dogodkom so v knjižnici obeležili teden splošnih knjižnic, ki je sicer potekal od 14. do 18. novembra. Avtorjevo biografijo v natisnjeno zbirko je zapisala Marija Hernja Masten. Gospod Knez je bil v prvi vrsti ptujski sodnik, znana osebnost iz družbenega, se pravi, življenja, hkrati pa je bil seveda velik entuzijast in pa pesnik. V prostem času je rad pesnikoval od svoje mladosti naprej. Njegov oče je imel zelo zanimivo pot življenjsko iz majhne hiše nekje v sredi Slovenskih goric, postane rudar in spozna svet, kako se vrti. Kasneje je postal žandar in to žandarsko delo ga je kar na dve veliki mesti postavilo, eno izmed teh je bila tudi Ptuj. Tukaj sta se rodila njegova sinova in seveda Viktor, ki je kot starejši pravzaprav nekako po očetu, ki je bil strog možakar, začel študirati potem, se pravi, pravo v Ljubljani, ga končal tudi njegov brat, oba sta bila sodnika. Ampak bil je mnogo, mnogo pred svojim časom. Namreč prizadeval si je za ekološki svet, da bi bil svet čist, da bi bila Drava čista, da bi imela Vičava, tam, kjer je bil doma, vičavsko sprehajalno pot, da bi seveda urejali parke. Bil je tudi tisti, ki je nekako skrbel za to, da bi otroci bili vsi enako tretirani, da bi seveda imeli enake možnosti. Deloval je v številnih društvih. V povsem svojem delu in v prostem času pa je rad zapisal kakšno pesem. Knjiga, zbirka pesmi Duša poje mi, je izšla v samozaložbi Nade in Jurija Štalcerja. Pesmi pa je izbral in strokovno ocenil dr. David Bedrač. V bistvu bom rekel, da sem to nalogo opravil kar z eno veliko odgovornostjo, kajti narediti zbor iz nekega tako širokega opusa, kot je to bil, to se pravi nekaj več sto pesmi. Sicer veliko teh je bilo tudi kot neke vrste skic, študij, se pravi šele nekih nastavkov za samo poezijo. Tako da je bilo veliko branja, analiziranja, poglabljanja, da se potem vendarle na koncu stvari nekako sestavi v neko pregledno in smiselno celoto. Če bi moral na koncu, zdaj ko držimo ta končni izdelek v rokah, recimo dati neko tako zaključno ugotovitev, bi rekel, da seveda gre v prvi vrsti za poezijo, ki sicer ne išče nekih novih estetskih preživetvenih strategij, zagotovo pa prinaša liriko nekega intimizma, liriko neke nove romantike, ki je vsekakor vredna branja.